Kako je biti ali pa postati varčni voznik? Ja, prvo, ker je, sem z Gorenjske, to je prvi pogoj. Drugo, ker je pa pri našem prometu neka agresivna vožnja, že kar težko izvedljiva, ker se več ali manj vozimo v kolonah. Na začetku z mojih izkušenj sem bila daleč od tega, da se potem približujem. Sploh pa s pogledom na te monitorje, ki te opozarjajo in v bistvu tekmujem z avtom, tako še vsakeč bolj močno. Je varčna vožnja počasna vožnja? Ne, niti ni rečeno. Bolje na porabo vpliva neka agresivna vožnja, hitro speljevanje, hitro zaviranje, potem seveda prinesne vožnje, kjer je tudi veliko speljevanja, zaviranja. Najboljša radijska postaja za avto? Včasih je Rok Ljubljana, zdaj trenutno imam Radio Ekspres. Valbristo, dva pa Radio SE. Vožnja v družbi ali pa sam? Kratke razdalje, absolutno sama, v službo in nazaj, na daljše relacije, pa tudi verjetno pa še tako povečno predobnosti. Najraje se peljem. Na dopust, recimo, ali Po slikovitih cestah, avtoceste so mi stvar, ki so najrajši izogno, če ne možno. Še kakšen nasvet ali misel za ostale udeležence v prometu? Pa smo na varnostno razdaljo, potem ne voziti po levem pasu, če je desno prosto. Pa biti strpa. Zmernost, brez agresije, pa levi pas na avtocesti je